Na dogodku Diagonala 335 pod sloganom Zmigajmo Slovenijo spodbujamo ljudi k več gibanju in hkrati delujemo dobrodelno. Pod okriljem Olimpijskega komiteja Slovenije podpiramo športnike in socialno ogrožene okoli. Podpreš jih lahko tudi ti z donacijo preko SMS-a ali preko nakupa kolesarske kolekcije Diagonala 335 2019. Bodi tudi ti del tega spektakla, zato se prijavi tukaj.